Pozdravljeni, spretni prstki. Sreda je in ponovno smo skupaj. Komaj nekaj dni je še do Miklavževega, zato bova danes zalo izdelovali svetega Miklavža. Takšno lutko, s katero se bomo lahko tudi malce poigrali. Če si zato zala, bi kar povedali, kaj za izdelavo svetega Miklavža potrebujemo. Ja. Za izdelavo potrebujemo kuhalnico, bel, rdeč, trši papir kožne barve, zlat mehkejši papir, šablone, lepilo za papir in škarje. In najbolje je, da z izdelavo te lutke kar pričneva. Izdelava poteka tako, pomagali si bova s šablono, izdelava pa poteka tako, da si najprej izreževa vse delčke, ki jih bova potem zlepili skupaj v celoto in nalepili na kuhalnico, ki bo predstavljala eno tako trdno osnovo za najno lutko. Tole je osnova njegovega oblačila. Sveti Miklavž je prvi dobri mož, ki ga narišeš kar na belo podlago. Je pa Sveti Miklavž prvi dobri mož, ki nas obišče v decembru in ga ponavadi vsi težko čakamo. Zala, si bila ti letos pridna, pričakuješ, da ti bo Miklavž kaj prinesel? Ja. Pričakuješ, ti je do sedaj vedno prinesel. Ja. Ja. Miklavž je v resnici bil škof, rojen nekje po letu 270 in velja za velikega dobrotnika. Ena izmed legend pripoveduje o tem in sedaj to njegovo oblačilo, kar izrežeš. Ena izmed legend pripoveduje o tem, da naj bi pred sramoto rešil tri trgovčeve hčere, ki trgovec je namreč obubožal in ni imel dote, da bi se te hčere lahko poročile. In Sveti Miklavž je ki je izhajal iz bogate družine in je tudi vso imetje te svoje družine, ki ga je podedoval, razdal med reveže, je potem po noči skrivoma podaril tri kepe zlata, skozi okno naj bi jih vrgel v hišo in ena izmed teh kep naj bi se zvalila v copat in zato še danes nekako je tradicija, da Miklavžu nastavimo krožnik, skratka, nekaj kamor naj nam, kjer nam, naj nam pusti darove. Je pa to res prvi mož, ki nas obišče v decembru, sledita potem še dva, zato je december res en tak mesec obdarovanja. Miklavža pa ponavadi težko čakamo. Moja mama je recimo pripovedovala, tako sedaj pa izreže še njegov škofovski plašč. Moja mama je recimo pripovedovala, kako težko so čakali svetega Miklavža, čeprav jim je ponavadi prinesel za današnje razmere res skromne stvari, kakšno jabolko, kakšne orehe. Če je bila med njimi že kakšna sladica oziroma kakšna mala sladkarija, so bili zelo veseli. Ponavadi pa še kakšne nogavice, kakšen šal, rokavice, skratka bil je to čas zime in v tem času so otroci potrebovali tudi toplejša oblačila in tako je Sveti Miklavž poskrbel za to, da so bili šal, kape, rokavice v tem času nove. Upodabljamo ga pa kot škofa v škofovskih oblačilih, zato bova tudi mi dve danes izdelali takšnega Miklavža. Tako da tisti otroci, ki niste bili najbolj pridni, kljub temu napišite Miklavžu pismo, Miklavž je dober in sem prepričana, da bo prinesel kakšne darove. Upodabljajo ga pa, ko sem prej povedala o tej legendi, ponavadi, ker svetniki imajo ponavadi svoj atribut oziroma nek svoj prepoznavn simbol, ki ga s katerim je upodobljen tako, kot ima recimo Sveta Barbara stolp, Miklavž pa ima škofovsko palico in pa ponavadi tri kepe zlata ali pa tri jabolka. Skratka, od tod tudi to, da mogoče v krožniku svetega Miklavža oziroma v košarici, kamor natrosi darove, ne sme manjkati tudi jabolko. Tako imava oba delčka škofovskega plašča, sedaj pa iz belega papirja izrežemo še brado in pa brke. Nekje sem prebrala, da naj bi Božiček, ki prihaja, kot vemo, iz Amerike, izhajal ravno
iz Svetega Miklavža. In sicer mislim, da ne bom zdaj le točno vedla, pa da se ne bom zlagala. Skratka, ko so priseljenci iz Evrope prišli v Ameriko, so praznovali Svetega Miklavža v teh zadnjem stoletju, recimo, pa je potem dobil tudi drugačno podobo, ki potem prihaja na sam Božič, to pa je Božiček. Tako, Zala pridno izrezuje delčke, ki jih bova potem v to lutko sestavili. Seveda pa bova vse te delčke, ki jih narišeš, a ne, ko bova sestavljali, bova pazili, da bodo ti, kjer se pozna sled svinčnika, obrnjeni na robe. Tako. Kaj pa ponavadi Miklavž pri vas doma prinese? Ponavadi prinese kakšno suho sadje, orehe, ko so bile majhne še igračke. Ne tako veliko, ampak sem vseeno zadovoljna. Tako. Z darili moramo biti zadovoljni, ker vse, kar nam je poklonjeno iz srca in zato, ker nas ima nekdo rad. Pri nas je tudi, se spomnim, prinesel fige, ponavadi niso manjkale. Pa ponavadi ni manjkala šiba. Ja, tudi šiba prinese. Tako, zato da se spomnimo, da moramo ubogati. Včasih so naši jezički kar malce predolgi, a ne? Pa hočemo svojim staršem tudi takrat, ko vemo, da imajo oni prav, ampak nekako se ne damo, pa jim malce poskušamo ogovarjati, takrat pa nas mogoče Miklavževa šiba vseeno spomni, da imajo včasih starši pa vendarle prav, a ne? Tako, sedaj je malo izrezano brke in brado, sedaj pa izreževa še obraz in pa roki. Tukaj le bova pa narisali na tole zadnjo stran, ker je tale papir kožne barve samo po eni strani. Če slučajno nimate doma tršega papirja, ga lahko izdelate različnih barv, ga lahko naredite tudi tako, da kolaž prilepite na trši bel papir in potem ta papir na ta način utrdimo in potem lahko naredimo oziroma izdelamo lutko. Tako, obraz, ker tale trši papir sem sama pripravila točno na ta način. Skratka, na trši papir sem čez celo površino kolaž namazala z lepilom in ga prilepila na belo osnovo. Pa potem ravno tako lahko z njim ustvarjamo. Takole. Sedaj pa nama manjka samo še škofovska kapa. Šablono bova dale takole na stran. Takole, tole so pa tvoji delčki, ki bova potem sestavili. In pa še rdeča škofovska kapa. Tele ostanke pa kar na kupček. Da naj jo ne bodo motili. Kapa je tudi narisana. Zala jo še izreže. Potem pa še iz zlatega papirja izreževa oziroma nariševa tole škofovsko palico. Če kar takole pa bo manj rezanje v robu. In pa križ, ki ga bova prilepili na kapo. Tukaj le sicer nisem čisto prepričana, po moje boš morala s svinčnikom zelo, če jo stisneš palico čisto ob rob, pomeni, da boš en
rob maj narezala, pa kar na trdno pritisni, če pa ne bo šlo, pa ti bom dala kuli, oziroma tale alkoholni flomaster, mogoče bo potem le, ker tole, tale zlat papir ni čisto navaden papir, ampak je takšna zlata folija. Če pa nimate zlatega papirja, pa velja tudi, če naredite kar rumeno palico. Vsi bodo vedeli, da je to zlata. Se vidi. Se vidi, boš lahko odrezala. Ja. Super. Sama pa sem imela en ostanek, pa ne vem čisto točno od česa je tale folija, nekje sem jo morala dobiti in ker sem sama tak ustvarjalni hrček, kar pomeni v tem ustvarjalnem žargonu, da shraniš vse, kar se ti zdi, da ti bo nekoč lahko prišlo še prav. In sedaj se je res pokazalo, da mi bo tale zlat papir prišel prav za izdelavo škofovske palice našega svetega Miklavža. Tako, palica je pripravljena, sedaj pa samo še dve tanki črtici izrežeš, dva tanka pravokotnika, iz katerega boš potem sestavila križ. Pa lahko kar enega mal daljšega, pa enega krajšega, pa boš... Trikotnika. Pravokotnika. Ampak čist tanka, tako kot je mogoče palica, veš, en... V redu. Koliko tako, da bo pasalo na tole kapico, ne vem, mogoče centimetr krat dva centimetra, čist tak. Majhna dva trakca. Tako. Pa sedaj to izrežeš. Se nama bo poznalo, sedaj črno. Veš kaj, boš poskusila? Ker je z ene strani srebrno. Veš kaj, boš poskusila, pa izreži kar na pamet. Bom rekla, da tukaj le mogoče sploh ne rabiš risanja, ampak samo tako na pamet, pa dva taka trakca. Mogoče sem prej premalo natančno povedala. Zala pa je pri ustvarjanju zelo natančna deklica. Tako. Ti dve črtici pa bova na koncu prilepili. Sedaj pa podlaga za lepljenje, da ne bomo poškodovali mize. In začneva. Skratka, plašč je naša osnova, narisan je na tejle strani in sedaj takole na strani prilepiva. Takole namažeš z lepilom, pa še na drugi strani, pa potem prilepiva plašč. Pogledaš samo, na kateri strani se ne pozna svinčnik. V redu. Tako pa na drugi, tale sem že jaz pogledala, tako da paše na to stran, tako malce po strani, kot da bi imel oblečen plašč. Pa še na drugo stran. Tako, potem mu prilepiva glavo, pa kar takole. Takole, tole je na vrhu, ko bo pokrivla kap, pa kar takole malce čez po tem spodnjem delu. Pa spet kar močno namažeš z lepilom. Lahko še malce nižje. Tako. Pa mu prilepiva brado, spet pogledaš, z katere strani je narisano, pa potem na tisti strani namažeš. Tukaj malo po čez. Samo svinčnik se pa bolj pozna na tej, tako da kar na tejle strani vseeno namaži. Spet brado po teh. Brado lahko v bistvu namažeš celo, ker bo potem tako prišla čez plašč in čez obleko. Oziroma haljo. Tako visoko, da bo segla prav do kape. In da bo skril tako, a ne? Prilepiva kapo, kar močno namaži z lepilom po celi površini. Če rabiš za podlago, mava tukaj le še bel papir. Sedaj pa prilepiva tako
na srebrno stran, ne, boš namazala z lepilom, tale križ pa malce, to se pravi, tega le prilepiš kot navpičnega, ker tukaj le si lahko namažeš. Tega le pa malce skrajšaš, ker vodoravni del križa je malce krajši od navpičnega. Tako. Samo namazati je bo še potrebno z lepilom. Tako. Sedaj se vidi, da je bil škof. Naš sveti Miklavž, prilepiš še brke, malce tako nad brado. Prilepiš takole po strani malce palico. Palico pa boš seveda prilepila, z lepilom namazala samo toliko, a ne, ker tole bova takole malce odlepili med tako, da ga bova potem lahko prilepili na kuhalnico. In sedaj takole nekje, ko drži palico, tudi njegove roke. Narišeš mu še oči in nos, usta pa so skrita pod vrki. Tako, sedaj pa po celi površini, takole po temle delu in pa potem nekje do tukajle, fino namaže z lepilom še kuhalnico. In ker je to papir, ki ga bova prilepili na kuhalnico, pomeni, da bo tudi lepo lepilo za papir lepo prijelo, ne bo potrebno mazati z lepilom za les. Tako, po moje je dovolj, ker prijel se bo tako samo v tem sprednjem delu. Sedaj ga pa lepo, tako da bo glava tako pokrita. Ga lepo stisneš, mogoče malce obrneš, pa boš lažje potem stisnila kuhalnico na njega, tako. In če pokažeš sedaj, veš, kaj se nam je zgodilo? Na tej površini imava lepilo in se je najin spodnji del bova takole obrnili, da boš ti lažje stisnila, sedaj pa bo. Malce bo sicer potem potrebno počakati, da se bo Miklavž posušil. Tako, se ti zdi, da je prijel, je takole. Toliko, da bova pokazali Miklavža našim gledalcem. Pri koncu današnje oddaje sva želiva, da vam Miklavž v vašo skledo natrosi same dobrote, seveda, če ste bili pridni. Do prihodnje srede nasvidenje, če vam je bila oddaja danes všeč, nas glejte spet ob 18. uri, ko bomo izdelovali voščilnice. Adio! Adio!